V Milanu na Evropskem prvenstvu je osvojil izvrstno četrto mesto, oceno 15.937, v kvalifikacijah pa je pokazal vsaj v drugem poizkusu nekoliko lažji skok. Bomo videli, kaj je pripravil za današnji finale. Prvi skok izjemno visoko, dober. Moram priznati, že pri ogrevanju mi je kar vzelo sapo, ko sem gledal fante, nekako se navadiš na višino deklet včeraj. Marek Liščar je s svojim prvim današnjim skokom napovedal boljši rezultat kot v kvalifikacijah, kaj pa bo pokazal v drugo, malenkostni korak pri dosegu. Z dvema skokoma, ki sta v povprečju težka 6,4 točke, bo težko konkurenčen tistim, ki imajo oba skoka z izhodiščno ceno 6,60 oziroma tudi več. Seveda je bil, odkar je prestopil člansko konkurenco, v zadnjih 3-4 letih ves čas v senci olimpijskega prvaka Planika, ki sicer uradno še ni objavil zaključka karijere, po neuradnih informacijah pa naj bi zaključil svojo športno pot, predvsem zaradi sponzorjev se bojda uradno še ni odločil. To je tista razlika, ki te lahko odnese v finale tudi svetovnega prvenstva olimpijskih iger in tudi lahko sklju.